O ônibus para te prescira, o ning da lepis olho bianco suvile, a lipsia o durske biloni no bene o cimbilo bulsa gelene, ob ciasu niet svetia de clita ne gene, con naibol cvistia da nica svetla, ne lipsia is declitie urska bila. Noctire device, noctire genice, o cuie nos scriurum sul sepre liualo, cher usci sorcisse e aliube gaudalo, aliubi bilu e ni vino premalo, car si sha la mosti o cruque stoet, scusala e raspite e mreja uiet, Jeznalo obljubiti, jeznala odreči, in biti priljubna, in biti prevzetna, mladinčil nimat biti staršem prijetna, modri in zvijač je bila vso umetna, moža, ki je dolgo vodila za nos, ga stakne na zadnje, ki bil je kos, pod staro pso trgu, pod lipo zeleno, trobente in gosli in cimbale pene. Plesale lepote z Ljubljane so cive, v nedeljo popoldne z mladinči vesele. Bila je kraljica njih Urška Brhka. Plesati ni dolgo nje volja bila, je kdo kaj oprosi, a vsak mu odreče. Preširja se brani in ples odlašuje, si vedno izgovore nove zmišljuje. Le sonce zahaja, se barak približuje. Že 7 bila je ura in čez, ko je naravnat se je fučka na ples. Al ker se ozira, plesalca si zbira, zagleda pri mizi v meni junaka, enaka pod soncem mu ni korenjaka. Želi si plesati z njim deklica vsaka, omrežit ga ušika lepa želi. Zaljubljena v njega obrača oči. To videti mladenič se Urški približa, ali hotla bi z mano plesati in pravi, ker Dodava bistra pridruži se sami, a tvoje lepote zaslišal sem davi. Že uši kazala, pred tabo sem zdaj, že uši kazala, pripravljen na raj. To reče in se ji globoko prikloni, sladko podesmeje se Urška Dara. Nobene stopince še nisem plesala. Dočakala s tebe sem, res je, ni šala. Zatorej le hitro mi roko podaj, naj sonce zahaja, je njo je že raj. Podal ji mladenič prelepi je roko in urno ta dva sta po podu zletela, kot da bi lahke perutnice imela, bila bi brez trupla okrog se vrtela. Ne vidi se, kdaj da pod nogo udar. Plesala sta, kot bi jo nosil vihar. To videti drugi so vsi ostrmeli. Od čudeža god sem roki so se. Ker niso trobente glasova več dale, mladenča noge so trdo zacepta. Ne maram, zavpije za gosli, za bas, strun drugih, ko plešem, zapoje naj glas. So brž pridrveli se črni oblaki, zasliši na nebu se strašno gromenje, zasliši potokov derečih šumenje, pričjočim pokonci so ostali lasje. Oj, Urši kazala, zdaj tebi gorje, ne boj se ti, Urška, le hitro mi stopi, ne boj se gromenja, ne boj se potokov ti mojih šumenja, ne boj se vetrov mi prijaznih vršenja. Le urno, obrni pete, le urno, ker pozno je že. Ah, majhno postojva, preljubi plesalec, da jaz si oddahnem, na noga pričije, ni blizu do bele Turčije. Ker Donavo Sava se bistra izlije, valovi šumeči te Urška žele, le urno, obrni pete. To reče hitreje sta se zahukala in dalje od poda spustila, na bregu Ljubljance se trikrat zavila. Plesaj je v valove šumeče planila, vrtinec so videli čolnarji te reč, ali Uršike videl noben.